Dobar dan, veseli. Dobar dan. Dobar. No, najbrž se še spomnite, da so me pred približno enim letom izvolili za poslanca. Ne? In moram reči, da so takrat kar precej dober borim za svoje pravice, za dožnosti pa bolj tako, tako, no, po potrebi, vse veste, a ne? No ja, pa moram reči, da pomogel sem si tudi kar v redu, ne. Sam glede na potrebe moja žene Amalije je ena poslanska plača čist premal. Je pa res, da se da zaslužiti kaj tako lepo strana, ne. Enkrat, dvakrat pritisneš to pravo tipko, pa pade kakšen evrček v žepa, ne. Ja, pa moram reči, da mi je tudi samozavest kar precej zrasla, odkar sem ugotovil, da se precej hiter učim, pa da sem tudi kar dober dojemljiv za vse sorte navodil. No ja, ampak moram reči, da jaz sem pošten poslanc. Lahko bi rekel, da sem enak med enakimi. No, jaz sem še hotel reči. A ja, si res. Moja žena in moja hči, oni dve sta tudi kar precej dojemljivi, kar se gnarja tiče seveda, a ne? Tamale je sicer brihtna, ampak včasih malo čudna, ampak to ima pomen. Ženi Amali pa tako ali pa tako nikoli ni nič jasen. Ojoj, telefon mi zvoni, moram iti. Sem mislila, da je Ante. Kadar ga rabiš, ga ni. Itak, pa zdaj sam v parlamentu sedi pa ene zelene gumbe pritiska. Jaz, reva, moram pa nakupovati, pa zapravljati. Mi je moj psihiater rekel, da je nakupovanje zelo dobra terapija za tiste, ki jim je malo dolg čas ali pa so depresivni. Sem bila v BTC-ju. Ampak ne na razprodajah, ne, ne. Jaz nakupujem svoje klobučke pa obleke, sam tam, kjer je najdražje. Pa naj se vidi, kdo ima. Sicer sem pa itak gospa Poslančeva, če me razumete. Grem nas pakirat. A ja, pa še to. Z Antejem greva na počitnice, nekam v tople kraje. Reveža, to hrbet boli od stalnega priklanjanja levo. Pa desno. Saj me razumete, a ne? Dragac! Dragac! Ja, ljubica, še grem. A mi lahko, prosim, tele stvari odneseš v mojo sobo? Ja se razume, ljubica. Ne bi se si. Dragec, ni več tisto, kar je bil. Dragec, primi to. Dragec, primi ono. Naredi to. Naredi ono. To ste bilo. Odkar je Ante postal poslanec, me skoraj odpustil, ampak jaz sem se znašel, se nisem s češ prepadel. To pa ne. Vse vem o njemu, čisto vse packarije. In sem dosegal, da mi plačuje doživljenjsko rento in vse stroške bivanja. Moje življenje se je popolnoma spremenilo. Vzel sem si čas zase. Saj vsak dan beremo in poslušamo, vzemite si čas zase, delajte na sebi, rastite tako in drugače. Ojoj, zdaj se mi pa že mudi na žurko. Ljubica je pa spet ogromno zapravila. Čau. Dva iz MM Consultinga, ko sta mojega očija pripravljala za poslanca. No, zdaj vsi trije sedijo na dobu pa igrajo klavir. Pa se moram reči, Joc je bil še kar muzikaličen. Joj, a ja, sej res, lejte, res so oblazen dobri družbi. Mi je poslal selfiča s JJ-em. Ampak jaz sem čist depresivna. Ampak to ne kar vsakršne pice, sam štirletne čase. Ampak, a se mi kaj poznava, sprašam? Ja, vse, zdaj se me že pice prijemajo. Čista kol nam taka kauna, koza, sindikalistka Greta. No, škorne pa kar zen, pa ljub
vi desce. Lahko je na pol naga, pa še zmeram vsi dol padejo. Jaz nam lahko pa nas je škorne do ušes, pa klobuk iz papagaja, pa imam ben še opasne. Res sem nesrečna. S sindikatom je konc. Nikoli več ne bom predsednica sindikata. Pa veste zakaj? Ker nisem plačevala članarine, so babe zahtevale, da odstopam. Kjera nesramnost, kaj tazga svet še ni videl. Sicer pa, plače da nikakva. Se tistih par tisoč evrov pa tudi ni bog ve kaj, a ne? Jaz ne razumem tega Semoliča pa Štrukla. Zakaj se tako pulta za te predsednike sindikatov? Za pravice delavcev? Dajte no mir. Borice za ženske pravice je pa tudi zadnje, kar si še kdaj želim, pa 8. marc gor ali pa dol. Zdaj imam novo službo. Zdaj delam z moškimi. Ti so mi pa že od nekdaj bolj sedel. Ups. Zdaj pa grem. Služba kliče. Čau. Drek. Kaj rekel, Ante? Ma vse na robe. Nač ne skrb, Ante. Perila nam ne bo zmanjkal. Tudi volnenega sem vzela sabo. Dva pulovarja za vsak slučaj. Se greva sam za en teden, no lepo te prosim. Nikoli ne veš, marsikaj se lahko zgodi. Za snežni zameti, za stoji na cestah. Ja, sej snežni zameti na Havaji, pa lepo te prosim. Sem videla na televiziji, na Japonskem, vse belo, na drevesih, na debelo belo. Pa tam zdaj cvetijo češnje, no lepo te prosim. A ja? Jaz sem pa mislila, da je sneg. No ja, vse je vse en. Danes je vse tako zmešan. Pravkar so mi telefonirali. A veš, kakšno slabo prebavo imaš zadnje čase? Ja, vem. Gostilna pa i gostinska hrana pa itak slabo vpliva na tvoje črevesje. Ja, na tistem vašem zadnjem prezidiju ali predsedstvu. A se spomniš, kakšna sračka te je parjela? Pravljajo mi packarijo, packi, in to za mojim hrbtom, packi. Ja, tok se ti je mudil, da si na vratih varnostnika podrl. Še dobro, da se je to zgodil pa točki razno. Ja, in takrat si me pa pohvalil. Oh, Amalija, še dobro, da si vzela sabo več spodnjega perila. Pa še dobro, da imam še zmer dobre zveze, da mi vse prej sporočijo. Pa to bi bila katastrofa, razumeš, da pozvoni na vratih, jaz odprem, stopijo noter in reče, dobar dan, gospod Pešalic, bo prišli preveriti vaše premoženje. Katastrofa, ti rečem. Apropo, ko ravno govoriva o perilu in pranju, tudi pralni prašek sem zela, kočka, dve kilci, za vsak slučaj. Sej, pol bi pa zato zvedel novinari in so zadevo bi lepo razpihnili. Takole, poslanec je zatajil premoženje in za vso sranje v državi bi bil kriv jaz, za vsako sranje bi najdel krivca. Tako pa imamo vsaj nekaj časa, da se lahko še pripravimo. Ja, o čem ti govoriš? Ja, o parlamentu, o čem pa ti? Ja, o spodnjem perilu, jaz ne vem, o čem ti govoriš. Pa o parlamentu se je za ti rekel, no. To ne more biti več res. Kaj ne naredim, no? Pa lej, dobro je. Ne vem. Takoj bo. Sluš, kočke sem tako lepo pripravila, a greva zdaj? Ante? Ne. Govorim ti o tem, da me hočejo zašit, a razumeš, zašit! Kaj, a zdaj mi bodo pa še očitelj, da strgal hodiš okrog? Zajebat me hočejo, o tem ti govorim, zajebat! Mi, Ante, a veš, da se lahko otroc slišijo? Pa kaj bolj? Oj, no, tokle prestrašen niš bil že od leta 91. Pustva tisto nesrečno leto. Če jim uspe, bomo vsi zelo zajeban. Ja. Veš? Ja.
Pa kdo te pa hoče? Ja, Palčič! Palčič, kdo drug? Pa se ta je iz tvoje stranke. Pa, ljubica moja, ti ne razumeš, da sovražnike vedno najdeš v svoji stranki, kje pa drgje. Pa glih tebe, ko si tok pošten. Ljubica moja, kako naj ti povem? Poštenje dom danes čist nič več ne velja. No, in s čim so te hotli zlorabiti? Ja, kdo? Ja, tako ni tok pošten, kot ti. Ja, s KPS. KPS? Kaj pa je to? Ja, a nič ne razumeš. KPS je kratica. KPS. A se ni tako včas reklo? Ne, pusti isto našo stranko. KPS je kontrola premoženja sodržavljanov. Aja. Kaj? Aja. Kaj pa ja? Ti ni še nič jasno, ali kaj? Ja, jasno. No, to komisija, za kar si že malo prej rekel, no. No, ja. In? A ti še ni jasno? Pa sej veš, da se jaz ne zanimam za politiko. Jaz sem samo gospodinja in gospodinje smo že od nekdaj neopredeljene. A kakšna politika, draga moja? Pa ti res ne razumeš. Ustanovili smo komisijo za ugotavljanje premoženja poslancev. Kako ustanovili? A ti tudi? Ja, jaz tudi, ja. Jaz sem bil celo najbolj goreč predlagatelj. Jo. Kaj se pa pol sikiraš? Pa kaj sem povedal, da bojo predlog vzeli resno? Pa da ga bojo še izvajali? Pa da bojo začeli ravno pri nas? Mislil sem, da ga bojo zavrnili. No, pa ga niso, sprejeli so ga. Jaz sem lahko mirna. Pa, kako? Jaz sem pa lahko mirna. Pa ti res nič ne razumeš. Vsak čas lahko stopijo skozi vrata, zahtevajo popis našega premoženja, naše premičnine, naše nepremičnine, zahtevajo naše račune, da bojo preverjali davčno napoved z našim. O, Jezus, pičman, ko bom kar takoj nesel v garažo. Pa ne, no, ta slika je meni všeč. Da, meni tudi, ampak ne pozabi, da sem jo dobila kot darilo. Točno, dal ti jo tisti, ki je hotel, da si... Ja, da sem dvakrat, trikrat pravilno pritisnil na zeleno tipko. Točno ta. Pa kaj moreš, če te imajo ljudje radi, pa ti poklanjajo darila? Pa tudi ne razumem ta tvoj KPS. Pa sej vendar delaš, sej imaš plačo. Pa traba, plača. Pa lih verjeli mi bojo, da smo v enem letu z eno poslansko plačo uspeli zgraditi tole hišo, kupati vse tele umetnine, pa ne pozabi, da čist na vikend na Krasu, na en avtomobilček ali pa dva, pa še na podjetje. A podjetje imamo tudi? Ja, seveda, danes smo vsak pošten državljan podjetja ali pa dva, a ne? To je groza, lej. Če stopijo noter in bojo prišli in bojo rekli, jo, dober dan, gospod Pešelič, poglejmo, o, tale hišica je pa lepa, a ste vse to sami kupili? A ja, kaj pa tist Mercedes pred hišo? O, pun športni avtomobilček v garaži, pa tale hišica. A ste jo sami zgradili ali vam je kdo pomagal? Pa se smo jo, ali da smo jo, Anca? Absolutno, draga moja, čist sam. Vsak popoldne, ko sem prišel domov iz parlamenta, sem se preoblekel v svoj sivi zidarski kombinezon. A ti? Ja, jaz, ja, in grel sem do trde noči. A se ne spomniš? Res? Jo, res, ta prvo plato sem čist sam zabetoniral. Pri ta drugih dveh pa ste mi pomagali še ti, Vanesa in pa Dragec. A Dragec tudi? Ja, seveda, Dragec tudi. Moj bivši tajnik in desna roka, on je grav kot črna žvina, a ga nis videla. Tega se pa ne spomnim. Pa jasen, da nekaj ni res. On me izsiljuje, ker preveč ve, pa čeprav mu plačujem doživljenjsko reto, socialno zavarovanje, pa še žepnino mu dajem, pa še živi pri nas. Pa še za člana naše družine se je oklical. Kaj sem se spomnil, ne pozab tega. Naša predraga preljuba Vanesika. Ona je pa cele dnevala, mešala m avto in prenašala v ajmarih naokol. Ja, ni čudem, da ima tok razpokane roke, no. A ja, pa njene noge, take mišičaste, kaj pri kakšnem dedcu. Ja, ni čudem, da noben dedc ne mara, no. O, tega pa nisem vedla, sej ni to resno, da Anke, da ni res. Jasno, da ni res. Mi moramo dati komisiji občutek, da smo vse to zgradili sami. A je jasno. Ravno kar sem se spomnil. Zadaj v garaži imam še eno staro popucano lojtro, pa en cementni je še ostal, pa ene letve. Tako imam vse prinesel, sem pa bova tukaj le nastavila. Čakaj, kje pa Dragec? Še od včeraj ga ni. A sej, tipično. Jaz cele dneve goram, ko črna žvina tam v poslanskih klopeh, on se pa lajka tja okoli po klubih pa po lokalih, da ga ni sram. Nič, veš kaj, ti pazi, če pridejo kakšni taki mladi, neizprosti, a je jasno. Viš kaj,
Vse, kar mava bova znesla zadaj, v vrtno lopo, vse bo poskrila tam, je jasno? Kaj pa najne počitnice? Nič, te bova šla te, ni časa. Dobro jutro. Ante, a me je kdo klical? Poslušaj ti, dobro jutro, ura je že 9, a se zdaj pride. A ja? Opa, kaj pa ti lekovčki, a se sredimo? Dej, ne zajebavaj, nimamo časa, če imaš ti čas, bi te prosil, da nama pomagaš. Šef, dobro veš, da mi boli hrbtenica. Sploh pa celo noc sem bil na žurki in se moram mal spočiti. Lej, ni časa, pospravljamo, ker prihaja KPS, razumeš? KPS? Ja, KPS. Aha, a te predvidevam, da kakšna kontrola premoženja? Kar veliko bo za poskrit, a ne, šef? Dej, ne kliš me, šef, pa ne zajebavaj. Če te ni pretežko, bi te prosil, da nama pomagaš, da pospravimo. Poglej, oh, tale Jakopič, tega le bom nesel v garažo. Lih zadnji za cisterno zolem bo pasal, a ne? Ja. Ja. Tale. E, tebi všeč, tale Jakopič? Ja. Ja, a ne? Poglej ga, pa tale Nušič. Tega le moramo tudi pospraviti. Poglej, sicer meni nikoli bi ni bil prav všeč, ampak pravijo, da je precej ureden, a ne? Zavrnit ga pa tudi nisem mogel, če sem ga dobil kot darilo. Šef, tudi mene, ja. Kar zmrzi, ko ga vidim, poglej ga. Pa to so sami okosnjaki. Ja. Joj, sem prav vesel, da bo šel tja zadaj, v vrtno lopo. A dej nekino. Sem tako občutljiv na take scene. Pa to je iz Dahava, no to tam bliz Minhna. V Munchenu si mi kupil pa tak lep, plašči srebrne lisičke. Še dober, da si me spomenila. Tvoje plašče bo tu treba evakuirati. Evakuirati, ja. Amalija, najbolje, da jih stlačiš kar v stranišče, tja v drugo nastropje. Tja sigurno ne bojo pogledal, zdaj pa slike. Ja, veš kaj, najbrž je že prav, da imamo v nastini tudi kaj socialnega, a ne? Ja, Ante, drugače bi ti lahko očitali, da nimaš posluha za revna. Ne, se strada, ne? Lej, pa tole preprogo bova tudi zvila. Oh. A, tale persika je pa od tizga. Iz cestnega podjetja. Ja, ja, tole je počen tviškega tunela. Tale persika pa ves cement za hišo. Ni čudem, da jim moment dol pada. Pa sam roko mi je bilo treba dvigant. Ja, ja, slike bom nesel vrtno. V redu, odlično, midva pa bova pospravila še ostale stvari, pa srebrnino nesi na varno, da je ne bojo najdel. To še kaj drugega. A ja, joj, pa ne pozabi, na podjetje, na Intercom d.o.o. voz in izvoz. A tudi tega imamo? Ja, seveda, registriral sem ga na tvoje ime, ne more biti vse name, a ne? To pa nisem vedla. Ej, jaz pa vem, Amalija. A podjetje sicer ni nekaj velikega. Računalniška tehnologija, uvoz, prodaja na drobno, organizacija proslav, trgovinski stiki s Korejo, in potem uvoz iz Rusije, igrače, vojaška oprema, ja, potem pa še terenska vozila za posebne potrebe. No, na kratko, to je to. Ampak jaz bi rajš kakšno cvetličarno. Poslušaj, Vanesika, podjetje Vanesika, oprosti, Amalija. Podjetje tisoč in en cvet je registriran na Vanesiko, sadje in zelenjava pa na trakca, ja. Ja, seveda, ljubica, banane. Ananas, krompir, korenje in še zelje. Ni da ni ljubica, čau. Sploh nisem videl, da imamo toliko podjetij. A ja, ej, pa ne pozabi. Tisti športni avto, džip, pa jadrnico sem tudi registriral na tvoje ime, prav? A ja, pa jadralno letalo tudi. Poskusim dati občutek, da se zelo zanimaš za šport, je prav? V mesta! Začel se je! KPS bo prišli! Kakšen KPS? Kje so pa vse slike? Posluš, očka jih je odnesel v vrtno lopo. Jaz moram pa takoj evolucirati vse svoje krzno. Pa kva govoriš in kaj je s to preprogo, za kva je zvita? Joj, Vanesa, nač ne skrb. Na mes preproge bo zdaj tukaj stal žakelj cementa. A ja? Pa za šport se tudi zanima. Tok, da boš vedla, če te bodo kaj vprašali. Aha. Jaz čist nič ne kapiram. A nis rekla, da greste na Havaje ali kam? Pa kakšni Havaji neki? Zdaj gre zares. S KPS-ovci se ni zašalt. Pomisli, v parlamentu so skleni. In tudi očka je bil za...
Kaj pa je revež vedel, da bodo tisto, kar bodo tu sklenili, tudi resno gorje malo? Zdaj pa, aj mene že kdo iskal? Ma ne. Lej, če kdo prišel, jaz se gre sam preobleč, ti me takoj pokliča, prav, Vanesa? Kaj? Zdaj moramo držati skupaj, tudi ti in Dragica, a si razumela? Ne. Tako je prav. Očka je odnesu sliko za cisterno z oljem, jaz pa moram takoj evolucirati vse svoje krzno. Aha, a hotla še kaj mogoče povedati? A ja, se res! Noge! Kakšne noge imaš? Posmate? Dobro, žičo, da so mišičaste. Če bodo slučajno zahtevali, da jih pokažeš. Majne ja. Noge s mojimi nogami. A, hello, Vanesi. Na žurki sem bil. A si se fino zabaval. Absolutli. O, krasen žurk. Daj to ljubček stričku. Povej, no, kako kaj je tvoja nova simpatija? Ja, vsak dan ga najmanj dvakrat pokličem. Najprej za 4-letne čase, pa potem zvečer tudi za 4-letne čase. Pride, prnese in potem... Kaj? Ma se vsede v svoj kombi in se odpelje. Poslušaj, ljubica. Čeprav se bolj spoznam na fante, ampak... Kaj? Poglej, takole naredi. Daj znase nekaj zelo šik. Nekaj, da bo fant dobil skomine. Potem pa se mu lepo približaj in ga poglej globoko v oči. Joj, saj veš, kakšen globok pogled, ki gre skozi njegove oči in telo vse do njegovega spodnjega perila. In potem ga zahaklaj. Še preden mu uspe pobegnet nazaj v njegov kombi. Pa, evo, to je rešitev. Dej, kaj če se bo pa upiral? Čemu ne? No ja, ljubica, če sem čisto iskren. Res je, imaš očala. Malo morje mozoljev. Kar naprej ti gre na jok. Tudi pice se te že prijemle, ja. Noge imaš rahlo na oh. No, to so negativne točke, ljubica. Pozitivne pa so. A ja, občuduješ Breda Pita. In pa Katarino Zeta Jones. Da vidiš, da ni tako hudo. Pa te samo zafrkavaš me. Jaz sem pa tok nesrečna. Se ne spomneš mojega te prvega fanta. O ja, prav dobro se spomnim Jocota. Dolgina, samo izkoristil te in te pustil. Ja, sem mislila, to pomlad bo, pa ni bilo. Sem mislila, poled bo, pa tudi ni bilo. In ne jeseni, in ne po zimi, in ne nasledno pomlad. A vidiš, takole se menujejo letni časi, ampak jaz se pa še zmeram samska. Pa kdaj bo prišel leten čas tudi? Same, no. Ljubica, oprosti mi, žal nimam več časa. Ampak, veš kaj, preden pa ležem k zasluženemu počitku, ti dam pa še en nasvet. Ustrajaj, ustrajaj in še enkrat ustrajaj. Čau, ljubica. Čau. A ja, sam še to. A imaš morda 30 000 evrov? Sorči, ljubica, vprašat pač ni gre. Čau. Dober dan. Dober dan. Vaši 4-letni časi izvolijo. Hvala. In računček. Hvala. Vi pa pojeste kar veliko 4-letnih časov, a ne? Hvala. A so vam naše pice res tako zelo všeč? Hvala. Hočem reči, ja, všeč, ja, mislim. Mem pa ne. Če sem odkrit, pice se mi gnusijo. Mem tudi. Ampak biznis je pa biznis. Ja, jaz tudi. Hočem reči, mislim, da jaz tudi tako mislim. A računček sem vam dal? Ja, hvala. Kompi sem pustil prčgan. Pa ja. Ja, račun, ja, seveda. Čisto takoj se vrnem. Bom počakal.
Zanišče je že povhal. Nekam drgan ga bo mogla dati. Vanessa! Vanessa! Pomagi mi! Vanessa. Dobar dan, gospa. Ste že tukaj. Jaz, ja. Ja, takoj, ko nam naročijo, se potrudimo, da ne mudamo izvršimo ukaz. Joj, veste, ampak z možem ga še nismo pričakovala. Zato... Imate veliko krznenih plaščev. Česa? A tole? Ne. To sploh ni moje. Sploh ne vem, kako se je to znašlo tukaj. Sem se že spomnila. Hranim jih čez poletje, točno tako, za druge. A veste, njih prinesejo, jaz jih pa hranim. Sej veste, z možem imava samo eno plačo, jaz sem gospodinja. Pa tako hranim plašče čez poletje, za druge. Pa malo zaslužim. Sej veste, časi so hudi, se je treba znajdat. Ja, seveda, gospa. Sem se že bala, da mi ne boste verjeli. A so težki? Pa kdo? Ja, kdo plašči? A ne, sploh ne. Lahko bi jih nosila dneve in dneve. Ampak ne na sebi, ne, odkole. Na rokah bi jih lahko nosila. Ker veste, krzneni plašči niso za nas reveže. Sej me razumete, Ana? Ja, seveda, gospa. Ja, lepo hišo imate. Ja. Ampak se sploh ni naša. Hočem reči, da je naša. Ampak da smo jo čisto sami zgradili. Jaz, moj mož in najina hči Vanessa. Ja, sej veste, kako je, če prhiš samo ena plača. Na vsak evro je treba gledati. Vse mi verjamete. Ja, seveda, gospod. In tako smo bili prisiljeni tole hišo delati čist sami, kot kakšni proletarci. A mi verjamete? Ja, seveda. Najina hči Vanessa, ona je mešala malto noč in dan. Še danes ima čist razpokane roke. Razpoke tokše, da če bi noter vtaknil kovan za 5 evrov, pa bi stal po koncu. Prav na gnusu. Revica. Res. Verjamete, a ne? Res. Da vam ne govorim o njenih nogah. Kot kakšen dedec, vse pretirano razvito. A mi verjamete? Ja, seveda. Ja, zato pa nosi hlače, da bi prikrila. Ja, ubogo deto. Dete, takšna mlada punca, pa že tak invalid. O, res. Vse mi verjamete. In to samo zato, ker smo bili prsile tole hišo delati. Či sami, nihče nam ni dal nič. Niti žakla cementa. Prav, nič. Mami. Vanessa, otrok, moj nesrečni. Gospod je prišel. A veš, ravno kar sem govorila o tvojih nesrečnih nogah. A se veš, in smo morali vse sami, a ne, da Vanessa? Gospod je rekel... Kom bi sem pustil pa gnar? Izvolite. Račun pa gnar. Pa drubiš pa kar ono kupiš. Ne, raje ne. Ma ne, pa res ne. Ne, hvala, res ne. Vam bo pa najbrž zelo prav prišel. Pa nasvidenje. A ste vi imal? Ja. A niste vi od KPS? Ne, jaz sem od Halo Pizza. Da niste od KPS, pa še drznete si biti vulgarni. Pa mami! Ma daj, zginite mi pred očmi, da vas ne vidim. Pa nasvidenje. Da ni bil od KPS. Ne zaslišala. Pa mami, pa kaj si mu govorila? Ma kaj? Mislila sem, da je od komisija, da je prišel popisati premoženje. Še hvala Bogu, da ni bil. Še imamo čas, da se pripravimo. Očka je odnesel Jakopiča za cisterno zoler, jaz pa grem. Dobro jutro, rentar. Dobro jutro. Prav, kar ste odpravljen spa. Kako spa? V najlepši uri dneva ti pa spa. In ravno ti, ki si še tokle mladi. Te lepo te prosim, preobleč se pa nam pomagi, premakni tele stvari v garažo. Nismo se vsega poskrili. Ljubica moja, zaspan sem kot rožnik po 1. maju.
Zgorel sem so noč. Ni šans, da danes še karkoli premaknem. A ni še vse poskrito? Pa saj sem še prej garal. Kape esovci bodo prišli. Ja, kontrola premoženja, veš, parlamentarna komisija. Zato pa moramo poskriti vse, kar je dobil Ante v znak hvaležnosti. A ja, ljubica, 6 krav v gost, ofucalo hozo pa v hlev. Potem je pa oblast grunta, koliko smo bogat. Oh, tole krzno moram nekam skriti. Kar pod mizo bova skrili, Vanesa, a mi boš pomagala? Kaj je delat? Te maka se te pospravi tole, kar zna. Prosim te, pej, odnes tole preprogo v hlev. A ne vidiš, da sem v pižami? Pižama pa ni bila nikoli proletarska uniforma. Spat grem, lahko noč. A ja, sam še to. Amalija, ljubica, a imaš morda 30.000 evrov? Ante, jo praš, se veš, da se jaz zanimam sam za gospodinstvo. Še pohišno poskrijemo avto za peljen sosedu, pa se pa lotam papirjev. Dobar dan. O, Madonna! Kaj si se pa prestrašil, Ante? A, že vem, moja progasta pižama te je prestrašila, a? A te je mogoče tale črtasta uniforma na kaj spomnila? A veš, kaj ti povem? Kadarkoli te zagledam takole razigranga, je moja prva misel, a veš kaj? Bankrot mojega bančnega računa! Pa dejta spet, boste začela, kak sta vidva otročja. Amalija, no pa to ni več normalno. No, kadarkoli ga zagledam ali pa slišam kaj o njemu, se avtomatsko primem za denarnico. No, Bog pomagi. Ante, daj no. In kaj pa ljubezen do bližnjega, do rentarja? Ma, dej mi mirno. Danes imaš mogoče zelo srečo, da sem vesel, ker si doma. In to vesel iz dveh razlogov. Prvič sem vesel zato, ker če si doma, pomeni, da ne zapravljaš mojega denarja. Drugič pa zato, da nam boš lahko pomagal pospraviti, da se pripravimo na prihod komisije. Tole mora biti pa res hudo, Ante, da me ti prosiš za pomoč. Posluš, komisija bo popisala Antejeva premoženje. Ja. In če bo ugotovila, da je večji od njegove plače, bomo vsi hudo zafrknjeni. Neč, alo, takole. Amalija, ti pospravi srebrnino, zlatnino in vse ostalo, poskrbi za to pa za svojo krzno, Vanesika pa naj pospravi kuhinjo, tist kristal pa ves porcelan, pa naj pazi na tiste šalčke iz dinastije Ming, da jih ne bo slučajno razbila. Jih bomo skrili med tople grede solate. Prav, mi pa z Dragcem bova pa do konca poskrila, kar je še vrednega, pa pokrila. Ja, bolj, her general. Ja, duhovito, zelo duhovito, lepo te prosim, izvoli, Amalija. Ante, kaj je no? Ante, sam še to. A imaš morda 30.000 evrov? Pa ne vem, če imam. Amalija vpraš, se veš, da se jaz ne zanimam za gospodinstvo. Pa po čemu ta tvoj žalostni obrazek, ljubica moja? A se te tvoj skrivnostni šocel že spet izneveril? Pa zakaj se glih men vse spiži, no? A mogoče nisem inteligentna? A mogoče nisem končala mature z odliko? A mi mogoče učitelj klavirja ni obetal blazne karijere? A res? Sedel je zraven mene. Tole, me paril za obi roki. Mi jih dal na svoja kolena, pol mi je pa rekel. Vanesa, ti se me kar drži. Močno se me oprimi, Marija. Če se me boš dovolj močno držala, boš naredila blazno kariero. Potem je pa umrl. Bil je star 93 let in je imel tako čudno navado, da me kar naprej klical z enim drugim imenom.
pobegnil. Naprej me gledal v roke, pozdaj zabulil moje noge in nazadnje jo je kar ucvrl. Od mene ni hotel niti na pitnine. A razumeš, lovkotarka? Ne se sekirat, ljubica. Tisti fant ni niti toliko vreden, da bi ga koklja brcel, na? A misliš? Ja. Ja. Ne, ne, ni. Ja, je. Ma kam greš za te je? Ja. A sem ti rekel, da ne ni? Ma niti na pitnine ni hotel od mene. Ja, halo? Ne, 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 ne. Motite se. Tukaj je Brigita, hišna pomočnica. A s kom ste malo prej govorili? Ja, seveda ste govorili. Pravzaprav ste govorili s sosedovo služkinjo. Veste, kadar gospodarjev ni doma, se mi služkine dobimo na kavici, pa malo poklepetamo o pralnih praških, strganih nogavicah. Na koncu rečemo pa še kakšno o socialnih pravicah. Kaj? Da vas to Endrek? O, gospod, vi pa niste preveč prijazen. Ne, saj sem vam že povedala, da gospoda ni doma. Kaj da je? Svinja ražniva. No, to mu bom pa povedala. Gospod, a se vam ne zdi, da zdaj pa že pretiravate? Poglej, prepričana sem, da vam bo gospod Dragec vrnil vse, kar vam je dolžan. Ja, z obrestmi seveda. Kaj? A toliko? Saj se je sposodil komaj 30 tisoč. A kako vem? Vi ste zato vi, ker sem njegova dojilja. Ja, že od malega si vse zaupala. Pa se ne čvekam, samo pravim. Prav, že pišem. Če ne bo takoj vrnil, kar je dužan, a mislite dolžan? Sem že tiho. Boste za vsako minuto zamude odrezali prst. Kaj? Ne, ne, ne. Nisem presenečena, samo obresti se mi zdijo tako drastične. Je prav, že pišem. Prst! Ma ja, gospod, saj sem napisala. In podvukla bom tudi. Če pa denarja ne bo vrnil, boste obresti zaračunali Anteju. O, mater. Ta se pa res nazajbava. Poslušajte vi. A se ne bi dalo teh drastičnih zamudnih obresti preložiti za kakšen teden? Kaj? Takoj? Danes? Ne! Dajte mu vsaj malo časa. Halo? Halo? Za vsako minuto zamude. En prst obresti, pa to je skoraj tako kruto, kot v Ljubljanski banki. Evo, ma, a niste mogli tega umakniti, no, napri. Evo, takole, da bo zdelali, da še gradimo malo posujen s cemento prahom, evo, pa še malo posem, da bo zdelali bolj delal stop. Šef, nekaj ti moram povedati. Ja, me prav zanima, kako bo komisija sestavljena. A mislim, da bodo res prišli, da je poveč. Ja, jasen, vsake stranke bo vsaj po eden. O, zelo dobro bi bilo, če bi kje imel kakšen križ. Križ? Ja, križ, ja. Pa ne vem, če znam še kakšno molitvico. Pa sej, no, ti važno, če znaš kakšno molitvico, posluši me. To se tam takole postaviš, pa ustopiraš, pa nekaj mrmraš, takole, lej. Mr, da se te ne sliša, jasen. Šef, pa kaj je, no? Se bojim, da bo veliko stranje. Pa ne bo veliko stranje, posluš me, lej. Če imaš križ na sten, je to tako, kad bi imel masko na obrazu. Od masko se lahko samo brk smejiš, pa ambel nič ne opazi. Pa ti je jasen. Pa kaj, lej,
Danes si to dela, veš kaj, daj, pot koristam, ako se ne imam sobo. Ja pa to je to. Nekaj zelo pomembnega bi ti rad povedal. Na, daj, prim, se imaš vendar prste, no. Pa no, posi ne. Slušaj, Ante, križ, a vidiš, po 70 letih vse prav pride. Prišli so. Prišli so. Prišli so. Bravo, 10 minut, da še malo poskrijemo. Dej, brž, obes hudiča, no! Čakaj, moram! No, kdo tate? Dej, pogledaj, če so oni, no, boh, te nima rad. Ja, jak doma pa ne doma, važem, da ga už dobro obesel, da hudič na obol padu, no! Hočem, da je po stran! Oni so, oni! O, jebem, ti mi pa še nismo vsega poskril. Jaz upam, da je Vanessa dala ono slatnino na varno. Šef, to bo še sranje. Pa, kakšno sranje, lepo te prosim, zdaj moramo držati skupaj. Zdaj na veliki preizkuši naše družinsko poštenje. Če padem jaz, gre tudi tvoje dobro ime, hudiču žvičga. Ajde, daj, roko, daj stisen roko, no, okren se jo kot dec, Madonna, se imaš prste. Ni me doma, za nikogar me ni doma. Pa. Alo, in to ti je borec, a to ti je borec, emigrant, ne pa borec. Borcaš. Nač, dej, odpri, čak ne, da se pripravim. Čak, do. E, zdaj pa sem, kar odpri. Ja, želite? Dobar dan. Prišli smo poračunat. O, ste že tukaj? Ja, to ste pa hitri, a ne? Ja, a, veste, ravno sredi dela ste me dobili. Delo je moj hobi, pa tako vse naredim sama, ne? Se veste, da sem nobeden večje česar ne šenka, a ne? No, kar naprej, kar naprej. To pa je moja žena Amalija. Gospodinja, jaz kuham. Pa perem pa take reči, a veste, da malo pošparamo, a veste. Ja, sem blazen varčna, ja. Suh kruh, pa kompot. Ja. Ja, to smo imeli dom za kosilo. Čist po cenče sam kuhaš. Vam povem pa tej dragini. Ste sami? Sami, ja. Hčerka ravno kar pospravlja po hiši, ja. Uboga reva, ma take mišičevke nove. Ja, popoldne pa pomaga še pri sosedih. Pa roke, čist razpokane, razpoke tokšne, da če bi noter takni kovan za 5 evrov pa bi stal po koncu. Ja, uboga revca ga rad cele popodneve in čisti po hišak, da si lahko privošči kakšen priboljšek. Mi z eno plačo pač ne moramo nuditi vsega, a ne Amalija. Ubogo, dete, takšna mlada punca pa že tak invalid. Kje pa je dragec? Ja, on je pa... Pa ni doma. Ja, njega pa ni doma. Morda je zdaj pravi trenutek, da se predstavimo. Sad bomo kar nekaj časa preživeli skupaj. Ja, kar jaz in moja družina vam nimamo ničesar za skrivata, ne dragica. Jaz sem Bato, ja. In to je moj kolega Muto. Me veseli, Muto. Bato, ja. Najbrž vam je poznano, zakaj smo prišli. Ja, seveda. En manjši red pa kljub samo mora biti, a ne? No, me zelo veseli, da tako mislite. Ja. Bomo hitreje končali. Čeprav bo moj kolega Muto, veste, kar malo žalosten, ker ne bo imel pravog dela, a ne Muto? A bo vaš kolega pisal zapisnik? Ne, on je zadužen za poseben postupak. No, zdaj mi je bo vse jasno, ja, seveda, no. Upam, da mu ga ne bo potrebiti kajti pri posebnem postupku, se mu to tako razburi, da ga je zelo težko ustaviti. Oprostite. Ja. Jo, in šef kliče. Ja, kar izvolite. A vidiš, a sem ti rekel, zelo so zvit, vse pinter poznajo. Ja. Ampak mi dva sva še bolj zvita kot oni. A vidiš? Ja. Ne. To, kako sta oblečena, ti obleke, pa klobuki, pa črna očala, pa to. Ja. A veš, kdo se danes tako oblači? Ne. Ja. Tist, ki ne mara nobenga, ki ni naš. Ja. Veš kaj, mi dva jim morava dati misliti, da mi dva isto misliva, kot oni mislijo, da mi dva misliva. Ja. Ja,
Šef je zadovoljan. Pravi, da sta zelo razumna. Šef parlamenta, ja. Pozdravite šefa tudi v mojem imenu, čeprav se vedno vsem ne strinjam z njim. Poglejte, moje srce je odkrito, odkrito srčno. Jaz vam nimam ničesar za skrivati, sploh, če gre za dobrobit naše ljubljene države, a ne? Se bojim, da šefa Tom prav malo briga. On želi dobiti nazaj samo tisto, ja, kar je njegovo in kar mu pripada. Ja. Kar je njegovo? Kako to mislite? Dej mirno, ženska, kar pripada državi, a ne razumeš? Torej? Kar pripada državi in je državnega, a ne? Torej? Torej? Ja, torej! No, izpljuni ta ženo! Ja, pa kaj? Pa, dej mirno, umir se, gospod misli, da bi zdaj začel. Aj, prav. No, lahko začnemo, a ne? To, kar vidite, je vse, kar imamo. Pa še to je v fazi izgradnje. Se vidite, vse delamo sami, a ne? Ja. Mi mu pa pomagamo. Ja, tako ja. No, da rečem, moja poslanska plača je kar velika, a ne? Če pomislim, koliko ljudi v deželi strada. Jaz sem bil vedno za to, da se nam poslancem znižajo plače. Ja? Ja, seveda, ne veš, no. Ja, nič ne rečem. V tej državi je velik revnih, pa bogih ljudi, ampak to je pač takšen sistem. Zato smo se borili. Jaz sem bil zmer za to, da se pomaga izkoriščenim in revnim ljudem. A ja, no, sem pa tudi za kapitalizem, a ne? Ja, za kapitalizem smo in za socializem. Ja, boga, Dušano, kaj pa govoriš? Pa takšen socializem, no? A dej, no. Veste, moja žena je gospodinja. Gospodinje pa so neopredeljene, njih politika ne zanima, a ne? Ja. Zanimam se samo za gospodinstvo. Ja, za gospodinstvo. Pa za šport tudi. A veste, tisti džip v garaži je moj. Jaz tako rada džipam po naših cestah. Pa nega srat, pa dobro veste, zakaj smo tu. No, dajta, izpljujte, če pa idemo vsak v svoj čošak. No, ko smo že govorili o džipu, a veste, žena ga je dobila na leasing. Pa avtomobili nas uopće ne interesujejo. Dajmo, dajmo. Nemojte se sprenevedati, no. No, ja, no, je, res je, da smo nekoč imeli tudi nekaj umetniških slik, pa smo bili prisiljeni prodati, smo jih pa podedovali po dedku, a ne Amalija. Aha, po mojemu staremu očetu. Ja. Veste, on je bil predvojni železničar. No ja, no, on je bil železničar z izbranim umetniškim okusom in je posedoval kar nekaj lepih oljnih slik. No, ampak smo jih bili prisiljeni prodati, da smo lahko dokončali tole hišico. Sej razumete, a ne? Povejte, kaj sem najdela v garaži. Pa, ja, kako, ja, kdo ste pa vi, ja, kako ste pa prišli noter, no? A, te, tu, vsi se sprehajamo v naši hiši. Kaj ste pa mislili, da smo tako trapasti? Izvonimo v parkovnih vratih, vi jo pa gladko podurkate skozi garažo. Pa, poslušajte pa, kaj zdaj to pa slika, pa dajte jo sem, no? Za cisterno je bila. Ja. Po nesreče padla tja, no. Ta slika je dragocena, mislim, hočem reči, dragoceno darilo. Nič vreda, ampak dragoceno darilo. Če je pa tako dragoceno darilo, zakaj pa v zadi za cisterno? Pa sej sem vam že rekel, da mi je po nesreč padla zadi. Meni je pa všeč. Gre ti je pa kar všeč. Pa to je Jakopič! Hočem reči, da mi jo je podaril moj prijatelj iz vojske, Milivoje Jakopič. Čini mi se, da nam nekaj prikrivate. Kaj misli, Gretja? A nam nekaj prikrivajo, a? Ne, se vdija. Ne, ne, to pa ne, to pa sigurno ne. Kako da ne? Slike v garaži, tlele kovčki pripravljeni za na pot. Ma ti, kovčki. A ste hoteli pobegnit, a? Ne, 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 ne. Kovčki so tukaj še od počitnic. Tako rekoč od počitnic, ja. Se tlele robe najmanj za 2 meseca. Ma kje pa komej, za 14 dni sva miselna. Ja. Torej ste le mislili spizniti, a? Ne, to pa ne. Kada bi odprla kovček trgovskega potnika z gatami. Jezus, tele so pa blazno denodeli. Ne, pikajo tudi, ampak so pa zelo tople, veste. Z Andrija vedno vzamem nekaj več, ima tako občutljivo prebavo. Ljubica moja, jaz sem prepričan, da gospodu in gospe prav nič ne zanima moja prebava. A vi tole čisto res noste? Ženo vprašajte. O, oprosti.
oprostite, šef kliče. Ker izvolite, izvolite, Anja, pica. Ja? Poglej, a vidiš? Ne. Ja sem ti rekel, zelo važno je, kako je komisija sestavljena. Da? Poglej, diri fantje, kako jim je všeč tale križ, poglej, kako si ga ogleduje. Ja? Joj, upam, da si ga dobro obesla. Pa jasno. Joj, Madonna pa je res po strani. Ma ne! Ja. Znači, viš kaj, morava jim dati občutek, da mi dva isto mislila, kot oni mislijo, da mi dva mislijo. Ja. E, prav, ja. Dej, hiter, spomen se kakšne molitve. Šef je zadovoljen. Ja. Pravi naj, pohitimo. Se strinjam, ker pohitimo. A jaz vam ne mislim ničesar prikrivat, a ne? Ja. Sem se že spomenila. Sveti angel varuh moj, bodi vedno ti z menoj. Vsega hudega me brani. Ne zdaj, Amalija, lepo te prosim, ne zdaj, no. Poglej, poslušajte, poštenje je moja edina življenjska vrlina. In pa, dobrota, dobro, krščanska dobrota, ja, tako. Šef pravi naj upotrebimo, če bo treba tudi specialna sredstva. Ja, se strinjam. Vsa sredstva je treba uporabiti, da se izkorenine laž, nemorala in pa nenačelnost. Tako kot v Južni Afriki. Tako. Naše pravice so nam bile dolgo kršene in tudi človek z veliko začetnico ne more biti človek, če nima vere. Vere v dobro, a ne? Ja. Dolga leta so nam bile kršene človeške pravice. Zdaj pa je tega konec. Zdaj lahko gremo vsak svobodno k svojemu spomeniku. Samostojni smo. Naše žene in naše hčerke so bile ogrožene. Zdaj pa smo se znebili. Kaj ima ta turških klobasic, lepin in vsak teh stvari? A je tako, naše pravice so nam bile kršene. Tako kot v Južni Afriki. Tako. Naše hčere in naše žene so bile ogrožene. Zdaj pa, hvala Bogu, niso več. Lahko grajo svobodno zvečer od maše in od večerne molitve. Poglejte. Vam pa vidim, da vam je bil všeč naš križ. Mi imamo tako rekoč po enega v vsakem prostoru, a ne, Amalija? Ja, tudi v najmanjšem prostorčku našega domovanja. Če razumete, kaj hočem reči, z najmanjšim prostorčkom našega domovanja. Ja, no, vam pa je bil naš križ všeč, a je tako. In zato vam ga podarim v znak poštenja in spoštovanja. Končno smo na isti strani, izvolite. Se bojim, da mu križ ne bo všeč. Zakaj pa ne smete me zavrniti? To je moje darilo za vas. Mu tu je bolj všeč polmesec. Polmesec. No ja, no, sicer je pa tudi polmesec lahko lepa, ne? Ja, končno smo na isti strani, a ne? Naše pravice so bile kršene. A je tako, Amalija? Tako kot v Južni Afriki. Ja. No, zdaj pa je, hvala Bogu, konec enoumja. Dvoličnosti in nenačelnosti. Svobodni smo! Tole sem našla v vzdrževalniku. Pa ne, sta otrok moj! Se veste, tole je najna hči, o kateri sva mama govorila. Se veste, roke pa noge. No, v glavnem, bilo je zgoraj čist na vrh zadi za stročim fižolom, ko sem ga čist sama nabrala. Meni zgleda kot en dokument. Pa daj sem, no! Opa, kaj pa imamo tukajle? Joj, kdo bi si mislil, da sem jo kar v zamrzovalniku taknil, pa sem res raztresen zadnje čase. Članarina plačana od, do, vidim, da ste jo kar redno plačevali. Veste kaj, to vas pa prav čist nič ne briga, a je prav? Funkcija okrožni sekretar, to je včasih bilo pa kar nekaj. Oči, jaz sem mislila, da je to kakšen važen dokument, no. In kar v frižider ste jo sakrili. Ja, svojo člansko izkazanco sem zamrznil. Pa kaj pol, danes to vsi delajo. Do vsake 4 leta. Ne stroči fižol. Pa Ante, zakaj mi nisi nič povedal? Veste kaj, s svojim prepričanjem lahko počnem karkoli hočem. Sicer sem pa že dolga leta težek dialektik. Ante, a bolj lansi tudi!
Ajojoj, tako le zamrzni svoje prepričanje. Ante, zakaj mi nisi vsa ta leta povedal, da si bolan? Pa, mami, oči je dialektik, ti si zamešala z diabetesom. Ja, no. Dejte, vrnite mi jo. Pa dejte, vrnite mi jo takoj, sicer jo sem prijavil pri PKZZPČP. Kaj? Kaj veste to? To je parlamentarna komisija za zaščito poslančevih človeških pravic. Ja, tudi poslanci jih imamo. Gre ti, vrni. Dejte, vrnite mi jo, no. Poslušajte, jaz sem velika zbirateljica takih drobnih bizarnosti. Svoje zbirke ima celo raven dostojski prtič z maršalovim podpisom. In tale rdeča knjižica je prava rariteta. Zelo težko se jo dobi. Človek je še danes hranil, ali je čudak, ali pa je mrtv. A se ne bi mi dva zmenila za eno pametno ceno? Za mojo zbirko. Lepo vas prosim. Pa dejte. Naredite mi to veselje. Dejte, vrnite mi jo, zdaj pa opravimo, kar imamo za opraviti in razidimo se. E, prav? Prav, opravimo. Torej, to, kar vidite, je vse, kar imamo. Pa še to je v fazi izgradnje, kot vidite. Naše stanje, naše socialno stanje se že na zunaj vidi. Račune pa tudi lahko preverite, dostavil vam jih bom. No, zdaj pa me pustite pri miru, da delam, kar imam za delati. Saj bomo šli samo... Samo kaj? Platiti bo treba. Ja pa plačati za kaj? Zato, da bomo šli. Dobre, dovolite mi, da se posvetujem v družinskem krogu. Pite sem, no. Podkupati bo treba. Ma ja se mi je krzdil. Brez veze, jaz idiot. Najbolj ne plačamo, ne pa da se igramo slepe miši. To bi mogli že na začetku ponuditi. No? Torej, koliko? Tako se govori. Bravo. Ni velik. Ja. Od te, od kjer jih moramo dobiti velik več. Pravi, 30 tisoč. Samo 30, ja to pa res ni veliko, ja. So vresti, jasno. Čakajte malo. Ja. 12 tisoč, to je skupaj, 42 tisoč. Ja pa kakšne obresti, lepo vas prosim, no. Pač, to se govori med poslovneži, se razumete. Mi pa smo mati poslovnežo, ne? Dobre, pa bo potem vsega konec. Se veste, kaj hoče reči, a bomo potem končno imeli mir. Neskončen mir. Dobro, zdi se mi, da sem da imam nekaj denarja še, nekje tule skritega sem ga podedoval po dedku, sam moment. Tukaj je. Lepa koverta, a ne? Čak, koliko ste rekli? 42 tisoč. Pa ne bo 50, ker ste fejs druščina, a ne? Muški, ženske, otroci bodo šli glasovati za vas. Ja. Mu to mi je ravno kar nekaj predlagal. Ja. Ne na vaše sveze s policijo, kot ste malo preomenili. Muto ima bratranc. Ja. I bratranac ima ženju. Ja. Oni imajo pa tetku i strička, vsi skupaj imajo pa še otroke, ne? Okroglo, 20 komadov res lušnega smrkovja. Fej družina, garantiram. No in vsi ti ljudje nimajo državljanstva. Ja. Odpišemo vam pol obresti, pa mirna boste. Ne, veste kaj, bom raje kar plačal. Se veste, mi poslanci smo neprestano pod drobnogledom. Brišemo vam svih 12 tisoč. Ne, bom kar plačal. Garantujem vam, da če vas na prihodnih volitvah podprla sva Mutova žlahta. Žlahta je pa ogromna, res ogromna. Lahko računate na najmanj 500 tisoč glasov. 100 tisoč glasov. Pa dej oči, rajš vsem plačaj, no? Ne, bom raje kar plačal, je prav? Koliko smo rekli 50 tisoč, a ne? Bo takole 10, 20, 30, lepi bankovci, a ne? Po 10 tisoč, s Cankarjevim portretom. Vam povem, Cankar je bil velik socialist. Ja, evo, 40, pa ja, mogoče ima malo predolge brke, ampak to je pač umetniška svoboda. Evo, 50, pa smo kvit, a ne? Nikoli v življenju nisem z večjim veseljem pod pokupu kakšne parlamentarne komisije, ja. Ja, kaj, nekaj narobe, ali kaj? Slušaj ti, gnida poslanska! Ante, gospod je nekaj rekel! Ja!
Daj, smo se pa dobili. Kaj? Ti si en malc. A da sem vas podkupil? Ne, to pa ne. To je pa pomota. Družina mi je priča, da vas jaz sploh nisem podkupil. Ne vem, odkje vam ta denar. Ti si en malc zajebava z nami. Ne. Kako lišče je to, a? Pa paste, Cankarja, mečkate. Se ste sami rekli, kaj? 50 000 dolara, ti boga! Ja vas boš goljufavljaj, kaj? Pa se ste sami rekli 50 000. Pa ne, Cankarja, mamo. Gnar ni veljaven, hvala. Je pep, ti pozabu se ga zavedati. Ja, najbrž so vse mislili na evre. Kaj? Najbrž. 50 000 evrov? Pa ja, neno. Pa vi ste znorelno. A ste normalen. In jaz, oče samohranilc. Žena nikjer ne dela. Hčerka brezposobna, levo vas, prosim, se niste normalni. Sveti angel varuh moj! Nestino! Ko smo prhajali, zagledam pred hišo belga merzota, ko se dela, da je zgubil lastnika. Tako mi je bilo sumljiv. In pogledam vrtno lopo, ki je bila glih tam. In kaj tam videl? Sama dragocena platna. Sosedovec. Aha, nekdo jih je hotel skriti pred nami. In pol pogledam še v garažo, tam pa še en avto. Čist nov džip. Je pa sej sem vam rekla, da sem športen tip. Tisti Mercedes je moj. Sem ga pa šparala iz gospodinstva. Ne ste jamali, ano. Mislim, vešte kaj, se pa že malo predstok upanjam s tem poslom, da me ena vada poslanc razlača okroka mejkega cucka. Ne ti meni govor, da nimaš 30 000 evrov. 42 000 evrov. O, sveti angel varuh! Mi vsebine predavane, no! No, jo, ne sam, da je debela, tudi grdo govori! Poslušte, no, pa se vam ne zdi, da zdaj pa že malo pretiravate, no, lepo vas prosim! Muto, ti si na vrsti. Ko bomo začeli? Kaj pa boste začeli? Najbolje, da kar sta stari! Kaj z malo? Kaj boste z malo? Oči! Kaj? Ne! Kaj delate z malo? Ne! Kaj boste delali? Kako časa bomo šli? Kaj vem, pa dajmo na 20 minut, v 20 minutah tako na prvo bo. Ti ustavimo in počnemo sa drugim. Zahrije naš naved, da bi skrvejo, dokle ne plati. Zahtevam, da mi poveste, kaj nameravate z mano. Mene ščiti Ženevska konvencija o človeških pravicah. Ne vrstva bomo odrezali. O, sveti angel varuh moj. Če ste jamali, ano. Čez 20 minut pa še enega, takoj se za silo zastavimo krvati. Opozarjam vas, da me ščiti tudi poslanska imuniteta. No, pa te pa tako ne bo nič bolelo. Oči, razlej, da si po neveru napoved dogodnine. To zdaj vsi delajo in sploh ni nič nezga. Dobro, umirimo se, usedite se, pa se pogovorimo kot ljudje. A lahko? Lahko vam izdam zelo pomembne informacije. Naprimer, kateri od poslancov je za 950 000 evrov, ja, 950 000 evrov, kako veliko bilo s velikim posestom direktno odpiralo. Ja, ali pa kateri poslanci so pokupili večinske deleže družbenih podjetij. Ja, to. Ali pa kateri poslanci se pijani vozijo na zasedanja. Pijani vozijo na zasedanja, je to normalno? Ja, kaj pa boste z mano, lepo vas prosim. Palec mu bomo odrezali. Bog, sveti angel varuh moj! Pa ne zdaj, Amalija, no! Ne, kaj? Pa ne morete kar palce, no lepo vas prosim. Pa to ni normalno. Zanimivo, vedno reče, kaj to je zelo zanimivo. Muto, začni. Mene, no! Lepo vas prosim. Sveti angel varuh moj! Ne zdaj, Amalija! Ne me zdaj, no! Lepo prosim, na pomoč! Na pomoč! Policijo! Tipično, kaj pa za vedno vičejo na pomoč. Na pomoč. Muto, na delo. Pa ne, no, ne! Kateri prst smo že rekli? Palec. Prav, pa palec. Ne! A ne, mi pirka truska. Ne rezat, lepo vas prosim. Pardon, a
mogoče veste, kakvo vlogo ima palec na ruki? Ne. Palc je najmočnejši prst, to pa zato, ker opravi največ dela. Brez palca ne moramo oprijemati. Brez palca so ostali prsti čist nemočni. Razumete? Ja, lahko pa vam naredimo uslugo in vam odrežemo mazinac. Mazinček je pa čist brez koristi. Ja. Skozi milijone let bo evolucija poskrbela, da bo zginil. Torej? Prosim? Prosite, kaj? Ja, mazinček, se ste sami rekli, da bo sam zginil. Evolucija govori pri mojo izjavi. Tukaj bo pa Muto moral uporabiti klešče, mezička pa nimaš kaj žagat, odščipneš pa amen. Pa kaj? Klešče ne zbavljamo. Pa čakajte no, dajte, malo se umirte, pa to je vse skup komedija, no, zmešljava tako rekoč. V komedijah pa ni krvi, sej vemo, da ne, a ne? Ajde, Muto, kateri kar smo že rekli? Mezinček. Ajde, pa mezinec. Dobar je pa mezinec. A ne, Ante, sej mezinčka tudi rabaš. Pa me ja ne boste s kleščami, no! Pa brez narkoze! Pa, au! Pa Dona! Pa, jaz ne prenesem nasilje, jaz ne prenesem bolečine! Leto 68, ko sem miril študenta na trgu, sem smer stran pogledal, ko sem koga brcnul. Očki! Vanessa, ne umešavaj se! Očka je bil aktivišče, preden si se ti rodila! Pa zakaj lih mene? Zakaj lih mene? Kaj je pa toliko drugih? Moj naš pravo, kakšna smer! Človeka mi ne bo smesele! Kaj počeš? Dajmo pa ta staro! Mogoče se bo po meni smerila! Pa va nisi, kano, ti ga ne smeš imati tako resno, no, to je poslanski riziko, tako rekoč, no. Čist nič osebnega. Pa kaj me briga, nesrečno bitje sem pa pika. Zaljubljam se v 90-letne profesorje klavirja, ko zmeram pozabijo, kako mi je v resnici ime. Joj, ja, hotla sem na igralsko akademijo, veste, pa sem recitirala Soči. Krasna si, bistra hči planin. Pa so mi rekli, gospodična, vi bi bili pa blazno dober filozof. Pa sem jih poslušala. Pa nisem srečna. Pa, ljubica moja, pa nisitka. Pa, srečo si lahko ustvariš samo sam. Ne družina, ne država, ne parlament ti je ne more, no. Mate, gledam televizijo pa si mislim, joj, sej so eni še grši od mene. Pa tudi to nič ne pomaga. Še grši od mene, bolj neumni, manj sposobni, pa vendar lepo živijo. Dvigujejo roke in mežikajo na vse strani. Vprašam vas, kdaj bo prišel leten čas pa tudi zame, a? Preden boste vse uredili po svoji mer, se bomo vsi, ki nismo zdravom, postarali. Ampak jaz nimam časa čakati, a ste me razumeli? Delno. Zato želim, da si me vzamete. Vzamete me. Prav smo pa mislili odrezati samo prst. Pa vzemite me, ne bom žrtu. Sam to je v tem svetu še možno. Vanesika, videl, da študi filozofije zelo kvarno vpliva na tebe. Vzemite me, kar vsi trije. Kaznujte mene, ko so moji starši takšne dvolične svine. A veš kaj, bi bilo pa že bolj, da bi te vzeli v igralsko akademijo. Vzemite me, no lepo vas prosim. Pravzaprav se nam pa ne mudi tako zelo. Zdaj, da še ne bomo nač proti, če tole izterjavo preložimo za kakšen dan. Pa tudi saj nismo mislili često zares. Stranke ponovadi platijo, še predno se jim to približa sa kleštama. Veste, naš drug je pa zelo nežen človek. Sovraži kri in svinino. Ampak to bo moje izpolnilo.
Luko, če si pripravljen, bi mi kar šli, a ne? Zdaj bi pa kar šli. Vašemu drakcu pa lepo vejte, da bo za sve platio. Tu stroške današnjega obiska. A ne, no, pa na svidenje. Adio. Pa ta je zaprav človek, od kjer ga vsi bežijo. Sveti angel, varuh moj. Ne, ste ja, Marija, no sice pa ti nije. Mater, sam te so šli. Sem se že bal, da me bojo vztrajno iskali. O, se mi že svita. To ni res. Pa ne si, ljubica. Čestitam, odlična si bila. O, kot kakšen predpis. No ja, mogoče bolj kot Katarina Zeta Jones. Jaz sem tu klačna. Naročila ti bom 4 leta časa. Mi je že vse jasen. Te tipi, pa ta ženska sploh niso bili od KPS-a. A da niso bili od KPS-a? Ne. Kdo pa so bili ti lepi ljudje? Drak se vpraši. Jasno, da niso bili. Bili so iz podjetja za izterjavo dolgov. Ante, hotel sem ti povedati. Jaz to su. Saj veš, človek si sposodi 1000, pa 2000, pa 5000 in tako se nabere. Jaz butel! No, ja, če že ustrajaš. A jaz kreten na umen, no! A bi rekel? A idiot sem, večni naivdeš, pa ga razumeš, da? Ne, se ni to hudo, Ante! Butasta glava poslanska, takole se ponižuje pred čist navadno mafijo. Se strinjam. Pa, ne me kuj udari strela mene, barabo nategneno! Ja. Jaz, Marilo, muša, kaj si je domišljal, da je velik šef. Pa jaz, butec sem, butec, razumeš? Res je. Pa, vlika, kloven, baraba, ki so nabarabil. Ja. Nisem vreden zupanja. Ne. Jaz, revček naivan, uboga, para, opeharjen domišljal. Ja. Pa poslušiti se je dal, pa posluši, pa me nisaš nikaj naprej žaltal, kaj? Joj, Antek, pa si dragec ni nač kriv. Pa kaj ni nač kriv? Tudi poskusil mi, da bi me ustavil, kada sem se žalil, ali pa da bi kaj rekel, sam ja je govoril. Bojo pa 4-letni časi, kaj je pomagal. Čistar na psu! A ja, še tu oči, mogoče te bo vse en zanimat. Skoz okon sem videla, kako so v naš ta nov avto iz vrtne lupe naložili vse slike in... Kaj? Odpeljali. Kaj? A moj džip je ostal. Ukradel so nas barabe, mafija. Ukradel, če si videl, kaj si naredil? Barabe, kaj nam ne? Amalija, pa če tako rad igram ruleto. Ja, zdaj je pomlad, potem bo poletje, pa jesen, pa zima in spet se od začetka. No! Zdaj pa imamo, kaj nimamo. Tisti tvoji prijatelji so nam odpeljali čist vse slike, čist vse. Barabe, mafija. Kaj potem? Ja, kaj potem? Ja, poglej, Ante. Te slike so bile blazno veliko rednje, a ti je jasno. Pa se, Ante, te slike me sploh niso bile všeč. Pa se, sploh ti važno, da so ti bile všeč, ali ne? Važno je to, da so bile blazno veliko rednje. Ja, pa kaj potem, Ante? Namesto, da bi nas, vas še naprej izterili s tistimi njihovimi banalnimi izterjavami, so si pa kar sami postregali. Ja, postregali so si z dolgo večjo porcijo, ne jasno. Hvala Bogu, tako zdaj smo si kvit. Pa kako zdaj smo si kvit? Jaz sem garal, jaz sem se razdajal, jaz sem pritiskal na tipke, jaz sem se kar naprej kranil malo na levo, malo pa na desno, stal sem pa na sredin. To so bile moje, sam moje, težko brgarane slike, a je jasno? Ne se sakirat, Ante, važen je, da imamo mi še vse prste. Ti povem, sem lihka razmišljala, ne vem zakaj na ti o tistem starem slovenskem prigovoru, da kdor krade mu prste odrežejo. Mami, spet si vse zamešala. A ja, no se je vse.
Povem vam, še dobro, da je prišla mafija v našo hišo. Veš kaj, Amalija? Za danes imam počas za dost tvojih modrosti. Ne, zdaj me boš pa kar lepo poslušal. Res je, da sem samo neopredeljena gospodinja, ampak povem vam, mafija je prišla v našo hišo kot sporočilo, tako rekoč iz neba. Križ je spet našo mesto v naši hiši in mi smo spet normalni. Ti, dragi moj, boš pa lahko spet pošten poslanec. Ja, in spet lahko začnem vse od začetka. Ja, ja, seveda, Ante, se klanjati levo in se klanjati desno, sprejemati podkupnine z leve in z desne, pocen najemati kredite. Pa poslušti, kreten, no, idiot, rentar, pa ti bot, no! Povem vam, še dobro, da nam je prišla mafija danes odrezati prst, ker če nam ne bi hotla danes odrezati prst, bi nam mogoče jutri odrezala kar celo roko in potem tako naprej vse do glave. No ja, mogoče če bo razumete, kaj hočem reči. Pršti so. Srečna sem, tako sem srečna. Vrmir so. Zdaj pa res imam česar več skrivat, kar povabit naprej. Dober dan, vaši štirje letni časi, izvolijo. Kombi sem pusto pržgan. Ja, vse smo poskrili, prsti so celi. Hvala, ker ste prišli, hvala, ker ste nas gledali. Vsem ženskam, puncem in damam pa želim še lep preostanek večera, da zaključite to, ko je treba. Gospodje pa seveda naredite tako, ko je treba. Zelo hvala.